Na Zavodu Metlika vemo, da je projekt Kraljice Metliške črnine izjemnega pomena za promocijo bele krajine, belokranjskega vinogradništva in vinarstva po celi Sloveniji, pa včasih tudi širše. Tako da z veseljem podpiramo ta projekt oziroma ga tudi vodimo in koordiniramo. Smo v stiku z kraljico, z njo se dogovarjamo o promocijskih aktivnostih, ji pomagamo tudi pri kakšni predstavitvi in seveda jo tudi pač potem finančno podpiramo preko sponzorskih sredstev, ki jih dobimo.